Ob začetku koledarskega leta že vrsto let občina Beltinci in Športna zveza Beltinci pripravita razglasitev najboljših športnikov, športnic, športnih kolektivov in perspektivnih športnikov te občine. V kulturnem domu v Beltincih so na podlagi kriterijev ob upoštevanju tekmovalnih uspehov in odnosa do športa podelili priznanja za leto 2022. Uspešnost športnih dosežkov pa zraven pridnega dela in vztrajnosti pogojuje tudi ustrezna športna infrastruktura. Za leto je poskrbljeno strani občine Beltinci, več pa Marko Virak, župan občine Beltinci. Zakon lokalni samoupravi jasno narekuje, da je med drugim tudi udejstvovanje v športu oziroma omogočanje čim boljših pogojev za udejstvovanje v športu ena izmed nalog pristojnosti občine. In v občini Beltinci moram povedati, da smo tudi zgodovinsko gledano to nalogo dobro nekako opravljali v preteklosti. Za svoj mandat prejšnji pa tudi ta pa lahko povem, da smo čez milijon evrov sredstev investirali ravno v infrastrukturo, ki je nekako še vedno eden izmed tistih osnovnih pogojev, da se lahko sploh pogovarjamo o tem, da društva lahko normalno delujejo. Ti rezultati, ki pa so sedaj, seveda niso samo vrhunski na nekem regionalnem, ampak že na državnem, tudi mednarodnem, evropskem merilu, so pa seveda tudi odraz tega, da v naših društvih, na tistih prvih temeljih se odlično dela in to je tudi nekako vedno apel, ko pridem, ne vem, v Ljubljano ali kamorkoli, vedno povem, da ko govorimo o vrhunskih športnikih, vse prevečkrat vemo pozabiti na ta najmanjša društva, kjer se ti, bom prav potem vrhunski športniki začnejo oblikovati in verjamem, da dokler bomo imeli take entuzijaste, posameznike v društvih, tako kvaliteto tudi pri nekako vzgoji, pri pedagoški vzgoji, oziroma ne samo športi, ne, tako dolgo se nam ni zabati tega, da ne bi ti rezultati bili nekako konstanta, oziroma da bi rasli višje in višje. In seveda na nas, kot bom prav tisti, ki pa imamo škarje in platno, pa je, da z projekti, ki jih pripravljamo, posodabljamo ali pa tudi izboljšujemo osnovno infrastrukturo, tudi športno. In to je tudi eden izmed nekako poglavitnih ciljev mojega mandata v teh 4 letih, da tudi ali pa recimo na športni infrastrukturi naredimo še bistveno večje korake in da res omogočimo čim širšemu krogu, čim boljše nekako infrastrukturo, torej na športnem področju, kajti tudi ne samo za vrhunski šport, ampak tudi za rekreacijo so potem ti objekti več kot dobrodošli. Velik poudarek je namenjen mladim športnicam in športnikom. Kje, če ne, pri najmlajših je po mojem najbolj pomembno, da je pristop tisti, ta pravi, da po eni strani se ve pravilno zmotivirati, seveda pa tudi pravilno usmeriti vsakega posameznika v morda nek šport, ki je njemu čim bolj bližji, ki mu da čim več neke znanja, tudi da ga čim prej osvoji, da ga čim bolj maza svojega ga ponotranji. In tukaj moramo res ogromno stvari še postoriti. Seveda je pa tukaj olimpijski komite skupaj z državo, tudi z panožnimi, bom pravil, zvezami ali nogometno atletsko, kakršnokoli že, ogromno tudi naredil na tem šolanju kadrov in jaz sem prepričan, da se rezultati kažejo. Ne? Čeprav bi lahko nekoč rekli, da smo zanemarjali morda ta pogled, je pa sedaj situacija očitno drugačna in prav je, da je drugačna. In prav je tudi, da ko pogledaš strukturo recimo trenerjev ali pa športnih delavcev v društvih, to so več ali manj že zelo mladi, ki pa nekateri celo so doštudirali na fakulteti za šport, nekateri se vidijo s tem in se izobražujejo tudi na izobraževanjih, ki so namenjena ožji specializaciji znotraj neke panoge in prav je tako, občina pa bo tukaj vedno omogočala čim več dobrih pogojev, da se bodo društva lahko prijavljali na razpise občine in tudi med drugim sofinancirala potem taka izobraževanja vsem tistim, ki delujejo v športnih društvih. V kategoriji perspektivna športnica in športnik so priznanja prejeli Zarija Vereš iz Ižakovcev, Veronika Rjavec iz Lipovcev, Blaž Kovač iz Melincev, Max Felicijan iz Melincev, Jan Jerebic iz Ižakovcev in Niko Benčec iz Beltincev. Za mlado športnico oziroma športnika so bili proglašeni Klara Janža iz Bratoncev, Lorna Zečiri iz Beltincev, Gabriel Lipič iz Beltincev ter Niko Kasalo iz Lipe. Najboljša ženska ekipa občine Beltinci je ženski nogometni klub Pomurje Beltinci ter najboljša moška ekipa nogometno društvo Klima Tratnjek Beltinci. Darko Kavaš iz ženskega nogometnega kluba Pomurje Beltinci. Rezultati kažejo to, da smo najboljša ekipa v, ne samo v občini Beltinci, ampak tudi v Sloveniji. V ženskem nogometu uspehe imamo tudi na evropskem nivoju. Tudi delo kluba samega nam UEFA tote razne prireditve, same kvalifikacije, organizacije kvalifikacijskih turnirjev za Ligo prvakin nam damo, to pač dokazujemo z svojim delom, da smo še vedno
konkurenčni vsem ostalim klubom, pač konkurenca je dela, mi pa delamo pač trenutno najboljše v Sloveniji, tako tudi naša dekleta, katera so po Ljubljani ali pa kje, pač pridejo tudi na treninge med vikendami. Zelo velik podarek dajemo na mlajše selekcije, kjer tudi delujejo na primer trenerji z samimi, imajo ustrezne licence. Tudi v občini Beltincih, v Bratuncih imamo primerne pogoje, tudi v Beltincih z umetno travo, balon, telovadnica šolska nam omogoča pač, ka vse to te aktivnosti tudi uspešno upravljamo in to tudi naša dekleta dokazujejo na igriščih. Od leta 23 pričakujemo, pač naš cilj je osvojitev prvenstva in osvojitev pokalnega pokala, ne. Tako to je naš cilj in pol tudi v samih kvalifikacijah za Ligo prvak in pač en korak dalje narediti, ne. Priznanje za najboljšo moško ekipo lanskega leta je v imenu nogometnega društva Klima Tratnik Beltinci sprejel Domen Zver, kapetan te ekipe in ob tej priložnosti povedal. Ta lovorika je neko priznanje, da je to plod trdega dela, ki ga treniramo, pač ki je na treningih, da prenašam to na tekme, kjer se vidijo naši rezultati. Treniramo zelo dobro, na visokem nivoju so treningi, gremo tekmo po tekmo, pa se probamo se približati najvišjim mestom. Gremo v sezono tekmo po tekmo, poskušali bomo vsako tekmo zmagati, gremo na tekmo, ne glede na nasprotnika. Zelo nas veseli, da imamo tak obisk gledalcev, rad bi se njim tudi zahvalili za tak velik obisk in naprošamo jih, da pridejo tudi nadalje na naše tekme, nas podpirati. Najboljši športnik posamezno je postal atlet, tekač na kratke in srednje proge, Maj Janža iz Bratuncev, ki je v lanskem letu postavljal rekorde ter uspešno tekmoval tako doma kot v tujini. Minulo sezono je ocenil in hkrati napovedal letošnjo Andrej Pozderec, predsednik Športne zveze Beltinci. V letu 2022 so naši športniki, športnice dosegli izredne rezultate. To je tudi prvo normalno leto po koroni. Problem je, ker so nekateri prejšnji zmagovalci, najboljši športniki, športnice prenehali. Vendar imamo izredno plejado mladih športnikov, športnic, ki že sedaj dosegajo vrhunske rezultate in tudi v naslednjih letih, če do tako napredovali, sem siguren, ko do tekmovali na evropskih prvenstvih, svetovnih prvenstvih, olimpijskih igrah in bomo imeli nogometu tudi nogometnega članskega reprezentanta. Priznanje za dolgoletno delo v športu je prejel Štefan Potočnik iz Beltincev, za odlične rezultate pretekle sezone pa triatlonec Albin Cör iz Gančanov ter iz specialne olimpijade Žan Pozderec iz Beltincev.